Je super, ko znanje gre samo v glavo in se učiš kot za zabavo. Mimo grede vse ti je jasno, si nase ponosen, življenje je krasno. Z verzi Dragice Šteh so na osnovni šoli Miroslava Vilharja povabili na prireditev o 50-letnici delovanja šole s posebnim in prilagojenim programom. Poimenovali so jo Od nas posebno za vas. Ja, letos smo naših 50 let obeležili ob dveh prilikah. Prvič v začetku januarja s slikarsko razstavo in danes s to kulturno slovesnostjo. Po tej kulturni prireditvi sledi tudi tiha dražba. Podružnična šola s prilagojenim programom z nižjim izobrazbenim standardom in posebnim programom vzgoje in izobraževanja otrok in mladostnikov s posebnimi potrebami je tako slavnostno obeležila pol stoletja delovanja. A na naši šoli izvajamo dva programa, in sicer program s prilagojenim programom z nižjim izobrazbenim standardom in pa posebni program vzgoje in izobraževanja. V ta program oziroma oba programa skupaj imamo vključenih 54 otrok, in sicer v prilagojen program, v prilagojenem programu imamo 5 oddelkov in v posebnem programu imamo 3 oddelke. Otroci prihajajo iz različnih koncev. Ja, otroci prihajajo večji del iz Postojnskega, potem velik del iz Cerknice, Loške doline, nekaj iz Pivke, Divače, Sežane. Otroci posebnih in prilagojenih programov v šoli sobivajo z otroci, ki so vpisani v standardni program. Druženje jih medsebojno bogati. Ja, te otroci so pač malce drugačni in za ostale otroke je to zelo dobrodošlo, ker s tem imajo vsak dan možnost in priložnost, da srečuje drugačnost. Do 10. maja je v Avli Inštituta za raziskovanje Krasa predstavljen le majhen opus od približno 110 različnih stolov oblikovalca Braneta Jurce, ki je v skoraj 3 desetletji delovanja zasnoval okrog 1 milijon stolov. Bogato zaledje gozdov je omogočilo, da so se v Pivški kotlini stoletja kalili najboljši mojstri obdelave lesa. Vrhunec je lesna industrija dosegla z razvojem podjetja Javor, ki je v svojih najboljših časih dajalo kruh več kot 1800 ljudem iz Pivške kotline. Med njimi so bili mojstri predelave in obdelave lesa. Med drugim so ustvarili večne modele stolov iz masivnega in vezanega lesa, ki še danes v marsikaterem domačem in tujem prostoru z izjemno oblikovno in praktično noto ostajajo tihe priče bližnje preteklosti. Oblikovalec Branko Jurca, ki je ustvaril pomemben del teh modelov stolov, predstavlja košček izjemne lesarske dediščine Pivške kotline. Razstava je izvedena v okviru spremljevalnega programa Lesarjade, ki jo je letos organizirala Srednja gozdarska in lesarska šola Postojna.